Zato lahko tudi po dvakrat zaploskate, brez težav. Naj še povem, da tiste najboljše čakajo posebna priznanja, takole ščipko, vse te čipke in priznanja pa je izdelala članica kinološkega društva Nova Gorica, gospa Alenka. In so nekaj izjemnega in posebnega, unikatnega. Drugo mesto, Zweiter Platz, Second Place v tej disciplini, Renate Eberts, Nemčija. Priznanje pa podelil gospod Detlef King, glavni sodnik discipline. Pas je Daja Jovita. In zmagovalka, Erster Platz, First Place, World Champion, svetovni prvak oziroma prvakinja, Iva Žičarova, Češka, ščiro od reki Labe. Priznanje podeljuje župan mestne občine Nova Gorica, gospod Matej Arčon. Zdaj pa poslušajmo himno v čast zmagovalki oziroma zmagovalnemu paru, himna Republike Češke, The National Anthem of Czech Republic.